literatura se je pa začela pri meni tako. Zelo, zelo veliko sem brala, vse skozi, skozi berem, ampak krati pa tudi ustvarjam. In začela sem, lahko rečem, s pisanjem za odrasle. In prve zgodbe, kratke zgodbe, sem pošiljala na literarne natečaje in če literarnih natečajev ne bi bilo, po moje ne bi nadaljevala. V nekem trenutku sem pa začela s pisanjem tudi za otroke in sicer tako, da sem pošiljala na razne otroške revije.